Evo, danes vam bom pokazala, kako sem naredila včeraj tisti taki kratek video iz različnih objav, v bistvu v obliki nasvetov. In sicer v Canvi zdaj končno omogoča se tudi, da lahko naredite video vsebine. In kot vidite, jaz sem pač naredila enostavno ta kvadratni pač objavo, ki jo naredim ponavadi za družbeno omrežje, tako da lahko istočasno objavljam na Facebooku in tudi na Instagramu. In v bistvu sem naredila tako, kot vidite, pač na sveti, prvi način, drugi način, tretji način. In v bistvu za tako lahko naredite različne nasvete. To je tudi zelo uporabno, če imate na primer novo kolekcijo oblačil, pa naredite različne sličice, ali imate kak nakit, pa sličice, se pravi, mogoče izjave zadovoljnih strank, pač ogromno tu možnosti, zakaj lahko to uporabite. In v bistvu vse, kar naredite, enostavno pač oblikujete, tu lahko celo duplicirate in pol samo mogoče spreminjate vsebino. In na koncu tukaj download. In tukaj imate v bistvu več možnosti in ena izmed teh je video beta, zdaj še je v poskusni pač fazi, ampak že deluje. In sicer v MP4 lahko dejansko prenesete te slide, se pravi te sličice in vam naredi video. Vmes pa sem še tudi dodala glasbo, ki je tudi ena nova funkcija v Canvi. Vidite, tu ob strani imate music, v bistvu dodate samo glasbo. Že moče kliknem, tu ob strani pol imate različne glasbe, ki jih lahko prej poslušate in jih potem enostavno samo dodate. Tako da tudi je video opremljen z glasbo in tukaj samo, spravi tako, kot sem rekla, prenesete v video, v MP4, pač ga prenesete na računalnik in v bistvu naložite na družbeno mrežja ali kamorkoli. Lahko pa tudi, ne vem, sem pa isto stvar uporablja za LinkedIn objavo, tam so zelo močni dokumenti, se pravi, imajo zelo veliki doseg, pa sem samo isto stvar shranila v PDF-u. Se pravi, je naredilo PDF in lahko bi pa še naredila v PNG, se pravi, bi mi vse te posamezne sličice izvozilo, se pravi, da sem iz ene, bistvo z ene objave naredila kar v treh različnih formatih, ki jih lahko uporabljam za različna družbena omrežja. Tako da res, Canva, res vsaki dan je nekaj novega, jaz obožujem, že 3 leta delam z njo, se pravi, bom naredila tudi malo verjetno novi tudi sprehod po Canvi, vse, kar omogoča, ampak to je evo ena izmed stvari, ki jih lahko naredite, se pravi, vemo, videi so danes najbolj močni, z videi boste dosegli tudi največji doseg, tako da evo, v Canvi lahko vse zdaj to delate. Tako da, ajde, gremo v akcijo.